Medtem ko se moj kolega, so-legenda Darko že pripravlja na kuhanje, bom jaz izkoristil ta trenutek in predstavil nocojšnjega gosta. Darko, veš, kot jaz včasih rečem, da si totalen kmet? Ne, ljudaj mi to rečeš. Jaz si res, drugim govorim, da si totalen kmet. No, v glavnem, zakaj bi beseda kmet pomenila nekaj negativnega? Pa sej ne, pa s kom se ti pogovarjaš, o meni, stari moj? Z nobenim, zakaj sprašuješ? Ampak to sem ti hotel povedati, lej, glede besede kmet. Zakaj ima to negativno konotacijo? Zakaj enemu, ki ga ne maraš, rečeš, da je kmet? Kmeti so pa ja fejst ljudje. A ni res? To je tako, kot beseda čeh. Zakaj enemu, ki ga ne maraš, rečeš, da je čeh? Čehi so full fejst. Sploh, če imaš rad pivo, sandale pa štofe. Ali pa lolek. Zakaj enemu rečeš, ker se ti zdi čuden, da je kar lolek? Lolek je super človek. Če ne drugega, je te najboljši prijatelj od boleka. A sta čeha one dva? Ali sta Polaka? Ker sliši se tako malo slovaška, veš? A ima ta obute sandale? A sta one dva sploh obuta? Ej, Darko, a ima bolek sandale? Darko, lepo te prosim, to so pomembne stvari, no? Ker jaz razumem, da se to tep ne zdi bistven, ampak to, da beseda kmet pomeni karkoli drugega kot človeka, ki dela na kmetiji, se meni ne zdi prav. A veš? Mogoče pa to ni prav, da je kmet. Mogoče bi mogel pa besedo kmet preimenovati. Mogoče bi mogel se nekaj drugega spomniti. Recimo, mogoče bi mogel biti avtor hrane. Razumeš? Ali pa njivski producent. Ne, še boljš. Vodja flore in favne. Ja, to se sliši tako fancy, a ne? Zakaj že jaz to razlagam? A ja, že vem! Ja, no fino, saj en ve. Zaradi tega, ker je najin današnji gost kmet, pa to ne kar en navaden kmet, ampak zelo poseben. Tip je dobil naziv inovativnega mladega kmeta. Ime mu je pa Matic Vizjak. A ti pokažem sliko? Da, hvala. Tlele imam posnet ga. Bog dej, zdaj ste v Zadržah. V bistvu v strogem centru Zadrž. Na kmetiji Vizjak. Zdaj pa gremo gledati, kak se čilju make kuhajo. Je v bistvu ta zgodba o čilju se ni začela s čiljem. Začela se vse skupaj, že ker bi rekel tako je po moje srednji šoli, no, ko sem se nekako odločil, da ne bom nadaljeval šolanja, pa tudi, bi iskreni povedan, takrat tudi kmetijstvo me nikaj dosti zanimalo. Zato sem se tako, ko sem zaključil šolanje, sem ga pihnil v Singapur, kjer sem delal kot mornar na tovorni ladji. Za mladega popa, takrat, ko končal srednjo šolo, je bila to vrhunska izkušnja, a veš, vidiš ful sveta, prepluješ vse celine. Pa sem prišel nazaj domov na kmetijo, kar je bila res zadnja stvar, ker sem si kdajkoli v življenju mislil, da se bo zgodila, ampak se je. V bistvu tako sem pojel zdaj v 4 letih, pa ustvarili že kar neko tako prepoznavno zgodbo. No. Ena blagovna znamka je Chili Freak, to je moja primarna ljubezen, bi rekel, za eno se v bistvu primarno ukvarja oče. Ta kremne medove, imamo 7 različnih vrst kremnih medov, potem imamo eno linijo brezglutenskih polnozrnatih mok in pa čista noviteta, v bistvu zadnje 3 leta smo pa se pokvarjamo še z vinarstvom in smo pač dodali eno tako pikantno noto in s tem naredili tudi prvo pikantno vino na svetu. Za leto 2017 in 2018 sem prejel naziv za inovativnega mladega kmeta. Poklic kmeta v Sloveniji danes ni cenjen, ni na taki poziciji, kakor bi si zaslužil, da je. Ne? In se počutim tudi odgovornega, da delamo nekaj na tej poti, da delamo nekaj na tej strani, da skušamo dvigniti renome poklic kmeta tam, kamor si zasluži. Upiram na ta koncept, ki ga vodi Lidl, se pravi Lidlova letrca domačih, ker to je glih tista ena spodbuda, ki jo nek kmet potrebuje na svojih začetnih korakih. Ne? Da mu pomagajo pri promociji, da ga potisnejo gor na police, da mu dajo tudi na koncu neko prepoznavno in finančno injekcijo. To je tisto, kar nek mladi kmet na začetku potrebuje in to je super stvar, ki je Lidl izvaja. Zdaj, mi v bistvu v tem sklopu sodelujemo že tretje leto. Imamo, se pravi, 3 pikantne omake. Najbolj blaga, imenuje se Purple Haze. Potem druga omaka je mečkeno bolj pikantna. Daleč najbolj prodajena od vseh naših omak Desert Smoke. No, potem imamo pa še tretjo, ta je pa klasika, ta, ki jo se imenujem, je v bistvu narejta bolj za jedino žlico. Tako da v bistvu pokrijemo vse 3 sektorje. Imamo eno sladko, blago, potem imamo eno za rižoto, pa za barbecue, pa tretjo klasiko za jedino žlico. V sklopu Društva ljubiteljev čilija Slovenije pa letos prirejamo že 6. festival pikantne hrane, katerega so tudi novinarji sami okronali kot največjega v tem delu Evrope. Dragi mavši kolegi, ne, moram pač povedati, da to tekmovanje, ki ga prirejamo na sami prireditvi, kdo poje najbolj pekoč čili, pač pripada našim boljšim polovicam. Do zdaj namreč smo imeli samo enega moškega zmagovalca, vse ostalo so pa pobrali naše boljše polovice. Tako da jaz upam oziroma se nadejam, da se bo najdel nekje nekdaj en korenjak, ki bo vrnil ugled na naši moški populaciji.
kmet dan danes lahko gre glih tak na morje, kmet dan danes lahko gre glih tak v hribe, pa ne vem kam okoli, ampak v glavi otrok, razumeš, je pa kmet še vedno nekdo, ki ima črno za nohtom, nekdo, ki je umazan, nekdo, ki je bog in nekdo, ki mora skozi biti doma. No, a vidiš, a vidiš, točno o tem ti jaz govorim, točno to. A ti veš še, kjer poklic je premal cenjen? Čist vsi, ki jih jaz opravljam. Žar vplivništvo je napol zastojn. A ti misliš, da si lahko jaz z lajki sendvič kupam? Ne moram. Pa dobro, kaj lahko jaz pogledam, ali boš ti predavanja držal tu? Okej. Okay. Chili Freak v bistvu se nisem jaz spomnil, ampak to mi je bilo že kar nekak podano, ker ta Chili Freak nickname me je spremljal že, še iz mojih srednješolskih let, ker so me klicali pač prijatelji Chili Freak, ker sem vedno mogel pojesti najbolj pekoči čilije, vedno sem bil poznan s tem, da sem imel strašno rad pikano hrano. Chili Freak, to je res en tak cool ime, a? A misliš, da bi jaz kot spletni vplivnež tudi mogel imeti en tak cool ime, a ne? Da bi... Vseh jaz imam enih par za tebe, samo ne vem, če jih lahko glasno povem, ne? Kaj bi bilo toliko cool kot Chili Freak? Mini Freak. A daj ne bi zdaj si ten stari. A to je zaradi tega, kar govorim okrog o tebi. Pa se sem se sam hecu, ne zgledaš kako kočevski medved tu pred pasnik. Daj, kaj lahko pogledam, mami, da ta... Ja, lahko, ampak daj ti bom jaz naštimu na ušti s telimi tvojimi debelimi prsti. Razumeš, kad ti tipkaš je tako, kad bi s čevapom probal YouTube naštimat. Evo, klemaš. Posebej pri tej desert smoku maki želel spostaviti, ki je tudi na voljo v Lidlu že dalj časa, je pa to, da dajemo noter doma dimljene čipotle. Kaj so pa čipotli? To so pa dimljeni halapenjoti in to je pa tist, kar da res te aromi, ono ta glavno, ta glavni un touch, un, ka mi meat loveri pa tisti, ki smo grill majstri, obožujemo in išemo pri teh omakih. To je pa tist barbecue flavor naravno. Hudo! Čili omake! E, Darče, veš kaj sem se spomnil? A veš kaj bi midva danes lahko kuhala? Ankoljno še gotovo. Ja, nekaj s čili omako. A veš, da si ti en bister medo? A veš ti to, da si ti en sitn lolek?